kako mislite, da je splošno mnenje mladih o reformi? Zdaj, mislite, da se zavedajo mladi, da je to resno za njih ali ne? Definicija mladosti se v Evropski uniji rada spreminja. Zdaj, če sem jaz poslan 30 let mlad, no pol moja generacija se zaveda, da je nujna kritika, ki sem jo podeležen od svojih kolegov, je pa, da je premila. V bistvu, ker jaz mislim, da je. Kar tudi jaz mislim, da je. Kako je pri še mlajših generacijah, v bistvu, mislim, tista družba, s katero jaz govorim, jo pač podpira, ampak ne bi si pa upal staviti, ne bi pa upal reči čez palec, kako je na splošno med mladimi. Ne bi pa rekel nekaj, da smo mladi, v bistvu, če si pogledamo samo princip te debate, o kateri govorimo. Ne? Mi tukaj govorimo o tem, mi govorimo o varstvenih dodatkih, mi govorimo o tem, da smo, koliko se bo pobiralo prispevkov, pa kakšna je prispevna stopnja, pa koliko bo mogel kdo delati, pa koliko bo mogel kdo dati v blagajno. V bistvu govorimo o principu, kaj je vloga države, koliko ne pobere in koliko ne da. In zdaj bi pa kot predstavnik mlade generacije, to, kar slišim recimo od svojih kolegov, od svojih vrstnikov, so vprašanja, ki so sledeča. Mi prihajamo zdaj, smo stari 30 let, približno se ustvarjamo neke družine in bomo v neki bodočnosti pač nosili to državo, kakor nas bo noter ostali in kakor jo bomo pač nosili. Ena generacija, dve generacije, štiri generacije pred nami so imeli polno zaposlenost. Ne? V Jugoslaviji je bila polna zaposlenost. Ne? Jugoslavija veliko pomeni, ker imamo majico od tipa Sanova zgleda na majko vam Božjo. Ampak nekatere stvari tam noter so bile pa plazno zgrešene in te grehe plačujemo mi zdaj. In eden od teh je polna zaposlenost. Meni je zelo fajn, da so ljudje imeli kaj zadelati in da ni bilo 120 stavžnih razposlenih, tako kot jih je zdaj v Sloveniji. Ampak kdo plačuje te stvari zdaj? Mi. Mi jih plačujemo. Plačujemo jih s tem, ker so naše firme brez nekonkurenčne. Plačujemo jih s tem, ker smo dobili toliko in koliko večji socialni problem, socialno bombo, pa smo se enkrat zgodili, pa skopili v odprto gospodarstvo. Pustimo, kaj se je zgodilo po Litvi, Latviji, Estoniji, Slovaški, kjer je bil balonček še večji, ko je počel, zaradi tega, ker oni so imeli še bolj luknjeno gospodarstvo, kot mi v Jugoslaviji takrat. Kaj se je pa zgodilo z generacijo, ki je 15-20 let starejša od mene? Njih je kolegica rekla, si je dobil stanovanje po jazbinškovem zakonu. Ja, je več, jaz bi tudi rad stanovanje po jazbinškovem zakonu. Čez pol leta dobim otroka, zaslužim 2 julija, moja punca zasluži julija, pa pol, to je zelo dobra plača v Republiki Slovenije. Zelo dobra plača. Država mi pobere veliko, zaradi tega, ker imamo solidarnost, mislim, da je prav, da je malo. Ampak stanovanje si pa ne morem kupiti. Veste, koliko je najna plača skupaj? Še enkrat bom povedal. 3 julija 600 neto na mesec, 5 da mi pa dobiva. A si lahko kupim stanovanje v Ljubljani? Ne morem si ga. Po koliko si ga kupila ona generacija pred mano, po jazbinškovem zakonu, za 20 stavžnih mark v centru Ljubljane, ki ga zdaj prodaja ali pa ga podaja v najem. In kolikrat se je tisto pokrilo in kdo to plačuje? Moja generacija. In moja generacija ima, ta generacija, s katero jaz govorim, ljudi, s katerimi jaz govorim, ima tega dost. Mi imamo tega dost. Res imamo dovolj. Pa sam hodiš, pa gledaš. Mislim, to je reforma za mlade, ki nažalost ne bo veljala za mlade. Kdo bo meni rekel, da bom delal do 65 leta? Kdo bo meni rekel, da bo meni država dajala penzijo 100%, če bom na bolniški? Nije ne bo, ker je ne bo imela od kje. Bom pa jaz plačil za to, da bom to delal za druge. To pa ja, to pa bom. In ne pustim ta zakon veljati. Pri tem, ko si ne morem kupiti stanovanje, pa mala služba obadva, kar je sreča za mlad par v tej situaciji, pa ne samo v Sloveniji, kot kjer drugje. Pa si ne morem stanovanje prerošiti, pa grem na banko po kredit, pa mi rečejo, ne, več, sorry, ne moreš, moramo še malo dokapitalizirati, ne, lebo se spomniš tistega tama, pa teh igrc, ko smo se šli. A je to moja generacija naredila? Ne, ni. Ampak moram jaz to plačati. In mora moja punca to plačati. In jaz imam tega dovolj. In zato bom šel 5 do 6 let in bom rekel, ne, oprostite, jaz sem za to, da je solidarnost, jaz sem za to, da če nekdo ni imel tako srečo kot jaz, pa ni mogel dobiti univerzitetne izobrazbe, čeprav pri nas visoko šolstvo za ston, pa smo se prej strinjali, da to, da se študira 6 let, je totalen absurd, ker to plačujemo mi grede, zelo drago, ampak solidarnost do neke meje, ker hočem biti solidarni tudi do sebe.
In zaradi tega mislim, da je v bistvu ta pokojninska reforma ni to debata o 300-ih ali 400-ih členih, ki so tam noter, ampak je debata o nekem principu in da se bomo mogli kot družba zavedati in ta moja generacija nažalost se, ker nismo imeli Jazbinškovih zakonov, pa nismo imeli polne zaposlenosti, se pač zaveda tega, da imaš to, kakor se ustvaril sam. In to bo treba, s tem se bo treba sprijazniti in take odločitve pač nažalost sprejema, čeprav se včasih.